Pozdravimo še enkrat predsednika republike, gospoda Boruta Pahorja. Pozdravimo prvega predsednika Republike Slovenije, gospoda Milana Kučana. Pozdravimo častnega predsednika Zveze borcev, tovariša Janeza Stanovnika. In predsednika Zveze borcev Tita Turnška. Pozdravimo tudi poveljnika Rdeče armade generala Mosejeva. Spoštovani župan Ljubljane, mesta gostiteljice, spoštovane in drage borke in borci, dragi prijatelji. Med nami ste tudi tisti, ki se spominjate 9. maja pred 70 leti. Vas še posebej pozdravljam. Pritrdili mi boste, da je bilo veselje tistega sončnega pomladnega dne velikansko in iskreno. Končana je bila večletna mora. Pesem srečnih ljudi je odmevala povsod, s cvetjem so pričakali osvoboditelje in se jim zahvaljevali. Tudi tu, v Ljubljani, v srcu slovenskega odpora. Z žico zasužnjeno uporno mesto ni bilo nikoli pokorjeno. Ljubljana je bila in ostala mesto heroji. Sam si štejem v čast, da sem njen častni občan. Spomin na tisti čas je trajno vklesan tudi v pot spomina in tovarištva. Ideje upora in svobode vsako leto znova oživljajo novi rodovi Slovencev z množičnim pohodom okrog mesta. Svobodoljubja ni mogoče zatreti. Ni mogoče pokoriti naroda, ki se zaveda pravičnosti svojega boja. To smo potrdili tudi Slovenci. Odločitev za oborožen odpor je prepričljivo zanikala usodo majhnosti in nemoči slovenstva. Pluralistična osvobodilna narodna organizacija znotraj Hitlerjeve Evrope že aprila 1941 je bil izjemno zgoden in zrel političen odziv. Ni šlo le za obrambo golega življenja. To je bila odločitev za dejaven in ustvarjalen vstop Slovencev v nastajajoči novi svet. Bila je odločitev za dom, za svobodo in tudi za drugačno, boljšo, pravičnejšo družbo. Upor je bil zgodovinsko, politično daljnovidno in državotvorno dejanje. Za vselej nam je določil mesto med narodi, ki so svojo medvojno opredelitvijo ustvarili temelje sodobnega sveta. Odločitev za boj proti barbarstvu v Evropi danes ni le sestavina naše demokracije, je tudi temelj naše suverenosti. Slovenci smo takrat bili evropski. Zavestvo in dejanje smo bili združeni svobodoljubno in demokratično Evropo. Podobnost ciljev osvobodilne fronte in zavezniške koalicije govori o tem dovolj prepričljivo. Osnovni pogoj za nastanek protifašistične zveze narodov, utemeljene z Atlantsko listino in za njeno zmago je bil oborožen odpor. Nihče od zaveznikov takrat ni razmišljal o tem, da je odpor nesmiseln, kot še vedno odmeva v delu slovenske politike.
Zato tudi ob tej obletnici velja poudariti, da ujetost sedanjih državnikov v geopolitične interese velikih držav nič in nihče ne odvezuje zaveze, da ostanejo zvesti besedam miru in upanja velikih državnikov takratnega zmagovitega časa, ki so obljubili nikoli več. Spoštovani, v najbolj kritičnem trenutku narodovega obstoja smo bili Slovenci na višini zgodovinskih znamenj časa. Bili smo velik narod. Odpor je temeljil na globokem prepričanju, da je zdaj z nerazumnimi spori o svoji preteklosti. Ne moremo si privoščiti, da bi nas delitve iz minulih časov delile še za danes in jutri. Pieteta do žrtev zahteva, da ne bijemo političnih in ideoloških bitk prek njihovih grobov. Nasprotno, terja voljo in sposobnost za preudarne in odgovorne besede in dejanja. Pomagajo naj, da si svojo narodno preteklost priznamo vsej njeni celoti, svetlimi in temnimi plotmi. Taka kot je, je del naše nacionalne identitete in do nje imejmo premišljen, pošten in spoštljiv odnos. Dokažimo sposobnost, da zmoremo živeti z njo, čeprav jo vrednotimo različno. Dokažimo, da je Slovenija domovina vseh nas, da pripada nam vsem in da vsi nosimo odgovornost za njo in njeno prihodnost. To je smisel svobode. Zaželen in spoštovan mora biti prispevek vsakogar od nas. Šele tako bodo zakoni, politične izjave in simbolna dejanja dosegli spravni smisel. Gre predvsem za sprijaznjenje z našo skupno preteklostjo. V njej so naše skupne korenine. Prav zato me v dneh spominjanja na veličino partizanskega uporništva in njegove žrtve skrbi sovražnost izjav v javnem in političnem življenju, tudi izjav nekaterih zgodovinarjev. Zločin povojnega nasilja so izrecno in večkrat obsodili predstavniki države. Obsodili so ga nekdani partizani. Zato ne zdaj in ne pred prihodnostjo z ničemer ni mogoče upravičiti novega netenja sovraštva. Toliko manj morali izbirati med strahom in pogumom, dostikrat proti lastni volji in prepričanju. Čas je za neobremenjen pogled na dogajanje tudi ob koncu vojne, ki se je prav na slovenskih tleh končala šele teden dni potem, ko so na evropskih bojiščih že utihnili topovi. Presežno zlo je skrajno surovo z maščevanjem in srdom zaznamovalo zadnje poglavje te strašne vojne. Zneslo se je nad vojskami, ki ujete pod karavankami niso hotele položiti orožje. A zaradi nepotvorjenega izročila zanamcem je treba povedati, da vanj nismo bili ujeti in ga nismo zagrešili samo in predvsem Slovenci. V številnih prikritih grobiščih in še neurejenih grobiščih po Sloveniji ne ležijo predvsem Slovenci in jih ni pokončala zgolj slovenska roka. Ne nalagajmo si večjega bremena na svojo vest.
Ne nalagajmo si večjega bremena na svojo vest. Dovolj težko je že breme, ki nam ga nalaga resnica, osvobojena ujetosti v ideološke in politične spopade današnjega časa. Spoštovani, iskanje poti do pomiritve s preteklostjo pa ne pomeni pomiritve z realnostjo, kakršno živimo danes. To ni edino mogoče življenje. Imamo izkušnje, vse od težavne obnove razrušene domovine, ki so jo kot prednostno nalogo vodile povojne vlade. Imamo spoznanje o uspehih in napakah v pretečenih 70-ih letih. Imamo ustvarjalne in delovne ljudi, velike intelektualne potencijale, lepo, rodovitno in bogato deželo. Vse to nam daje priložnosti, da uspešno preživimo tudi v zaostrenih protislovjih sodobnega sveta. Povejmo si, da zmoremo. Črnogledost. Črnogledost se zdi, da je danes zmagala nad samozavestjo in optimizmom glede prihodnosti. Slabe napovedi za svet niso redke. Poslušamo, kako se bodo pomnožili politični in socialni konflikti, padale vlade, destabilizirale države. Kako se morebiti ni mogoče izogniti niti vojnam. Spremljamo ukrepe vlad, s katerimi grehi novih bogatašev in bank dobivajo odveze z javnim denarjem, medtem ko delavci, oropani plačila in samospoštovanja ostajajo na cesti. Na cesti ostajajo skupaj z mladimi, ki čakajo na delo z vse manj upanja, da ga bodo našli doma. Prav te razmere so priložnost, da pridemo do novega razvojnega modela. Modela, ki ne bo vopreki s temeljnimi etičnimi vrednotami. Takšnega, ki ne bo omogočal neomejenega bogatenja na račun zmeraj večje socialne revščine ter neodgovornega poseganja v naravo, ampak bo v dobro vseh nas. Takšna vizija razvoja in vrednote, ki jim bo družba zavezana, pa potrebuje družbeno soglasje. Pritisk nezadovoljstva naravno sili, da se te naloge lotimo. Naloga je zahtevna in je ni mogoče izpeljati brez zaupanja do predlagatelja sprememb. To je izhod in je hkrati tudi težava. Zaupanje v politiko je majhno in se samo po sebi ne bo ukrepilo. Politična elita si ga mora zaslužiti in se zanj boriti. Zlasti vlada. Pokazati mora, da si želi razumevanja in podpore ljudi, zato tudi preverja svoje načrte skozi javni dialog. Priložnosti za to so vsaj prodaji državnega premoženja in nacionalnemu reformnemu programu bi preverjanje z državljani dalo verodostojnost, vladi pa potrebno samozavest. Vlada je odgovorna najprej lastnim državljanom. Najprej mora upravičiti njihovo zaupanje. Vlada ni v zavidljivem položaju, a vendar mora ponujati podlage za konceptualne razmisleke in vanje pritegniti ves intelektualni potencial slovenske družbe. Ukrepati mora preudarno, a hitro, blažiti najbolj zaostrena protislovja, ob tem pa odpravljati še dediščino zmotnih in neodgovornih ukrepanj prejšnjih vlad, hkrati pa premišljeno postavljati temelje dolgoročni viziji. Vse to zato, da bi krepila zrahljane družbene vezi, vračala zaupanje ter utrjevala blaginjo in dostojanstvo ljudi. Spoštovani prijatelji, Slovenci nismo prvikrat pred zahtevnimi preizkušnjami.
Pred 25 leti smo ustanovili samostojno slovensko državo. Kljub velikemu tveganju smo nalogo takrat zmogli. Ta cilj je odpiral novo perspektivo. Bil je jasen in vsem ljudem razumljiv. Zanj se je bilo vredno zavzeti. Bil je naš skupni nacionalni interes, naša skupna odgovornost in obenem temelj enotnosti med državljani in političnim razredom. Enotnosti, kakršne ni bilo nikoli poprej in žal nikoli poslej. Sledili smo soncu in pustili sence za sabo. Zato naj ponovim. Ko smo z vizijo stopili čez medsebojne razlike, smo Slovenci vselej zmogli velika, pogumna in ambiciozna dejanja, ki so bila na ravni zahtev zgodovine. V ospredju je bila odgovornost za usodo naroda. Dokazali smo, da zmoremo. Odgovornost za narodovo prihodnost nas mora povezati tudi danes. Zdaj kaže, da smo na poti gospodarskega okrevanja in so možnosti, da bodo njegove blagodati pravično razdeljene. A moramo ostati strpni, solidarni in pravični. Povezani v zavesti, da imamo možnost ustvariti družbo pravičnosti in priložnost, da za naše otroke in vnuke ustvarimo državo, po kakršni smo sanjali ob osamosvojitvi. Dokažimo tudi zdaj, da zmoremo. Naj sklenem. Upor zoper okupatorja je bilo eno najbolj častnih dejanj v zgodovini Slovencev. V narodovem zgodovinskem spominu bo ostal zapisan kot nacionalna vrednota. Naj moramo biti ponosni in hvaležni vsem, ki so dali življenja za narodov obstoj in svobodo. Zato si bomo tudi v prihodnosti šteli v čast prispevke, ki jih bomo dajali zmagam človečnosti. Vsak med nami na svoj način. Skupaj pa s poznanjem, ki ga je ubesedil pesnik Tone Pavček. Na svetu si, da gledaš sonce. Na svetu si, da greš za soncem. Na svetu si, da sam si sonce in da sveta odganjaš sence. Obrnimo se, dragi prijatelji, v prihodnost skupaj. Veseli in ponosni, da smo obstali. Uresničili smo sanje na svoji zemlji pod svobodnim soncem.